v sredo. Dobro večer in lepo pozdravljeni v športno pogovorni oddaji v sredo. Sklepno dejanje letošnje sezone v slalomu na divjih vodah je svetovno prvenstvo v Bratislavi. In v Bratislavi sem v zares prijetni družbi in zahvaljujem se našemu izjemnemu športniku Benjaminu Savšku, ki nas je konec julija tako razveselil na olimpijskih igrah, ko je postal olimpijski prvak med kanuisti, da si je v času tega svetovnega prvenstva vzel nekaj časa tudi za nas. In Benjamin, dobro večer. Ja, lep dobro večer. Hvala. Benjamin, seveda, kje začeti kot na začetku? Rojeni ste blizu Save in nekakšno logično vprašanje je, verjetno ste tudi zaradi tega, zaradi bližine Save, pristali v tem zares lepem športu. Ja, verjetno res, vsekakor sem odraščal v bližini reke Save na Brodu, tako da sem velikrat zahajal tja tudi na treninge mojih dveh starejših bratov, ki sta trenirala že pred mano. Jaz sem bil takrat še premlad, da bi me starši vpisali v klub, tako da sem se potem šele z 8 leti vpisal v klub, ampak sem pa že pred tem, ja, spremljal, kot pravim, moje dva starejše dva brata in me je to tudi pač takoj navdušilo, ta lep šport, ki se odvija v naravi, na reki in ta v bistvu povezanost z naravo in šport na vodi me je pač navdihnil. Vemo, v tem športu kajak, kanu, verjetno mladina prve zavesljaje naredi v kajak čovnu. Ja, vsekakor je bolj primerno, da začnejo s kajakom, predvsem zaradi tega, ker je boljše ravnotežje v kajaku, pa lažje se nauči veslati naravnost, ker veslaš lahko na obeh straneh. Potem kasneje pa se lahko tudi odločijo za kanu, ki je pa mečkem bolj tehnično zahteven, ravno zaradi tega, ker moraš veslati samo na eni strani, oziroma je pač ta zaveslaj toliko bolj pomemben, da gre čovan naravnost in je pač, kot pravim, mogoče mečkem bolj tehnično zahtevna disciplina. Kdaj ste presedlali po tem v kanu? Jaz sem presedlal pri 15 letih. V bistvu, takrat, ko mi starši niso hoteli več novega kajaka kupiti, je imel starejši brat, se je odločil, da bo zaključil svojo kariero in je bil takrat v kanuju. Tako da so starši rekli, ni druge izbire, kukor da vzameš ta kanu, ki smo ga pred kratkim kupili novega in nadaljuješ s kanujem. Ne? In to zgleda se dobro išlo danes, da sem potem presedlal v kanu in da sem danes pač dosegel vse te vrhunske rezultate. No. Ja, vsekakor, vedno so starši za to zaslužni in v tem primeru oče Matjaš in mama Meta, res dobra odločitev je bila takrat, da ste Benja posadili v kanu čovan. So bili težki začetki? Ne, mislim, meni je ta šport v užitek, v bistvu še vedno uživam v tem športu in tudi, ko sem bil mlajši, sem se skozi to igro na vodi in družbo s prijatelji, z ekipo, v bistvu smo z užitkom veslali, no, že takrat v mladih letih, tako da mi ni bilo nikoli toliko težko. No. Zdaj sem se pa res potem tam pri 15-16 letih sem se pa nekak malo bolj usmeril v profesionalno v ta šport. Ja. Tako da sem malo bolj tudi resno začel s temi treningi in tako je šlo v bistvu naprej. No. V vaših začetkih smo lahko razbrali, da sta v tistih prvih letih za vas skrbeli dekleti. Naša nekdanja kajakašica Živa Cankar pa Meta Skok. Ja, res je, še se spominjam. Ja, tega sta mi pomagali tudi pri zapiranju krovnice, ker je to zelo težko na začetku, ko si še pač otrok. Tako da se spomnim, ja, smo bili fajn ekipa in fajn družba tudi prijatelji med sabo, tako da menim, začetki verjetno bolj v mirnem predelu Save, verjetno na jezu. Kako ste preživljali noč ali dan,
ko ste izvedeli, da se boste prvič spustili preko legendarnih tacenskih zapornic? To ni kar enostaven podvig. Ja, res je nek, tak bi rekel, bau, ta prvi spust čez tacensko zapornico, ker je le precej adrenalinski. Ampak mislim, da s tem nisem imel težav, ker so rekli, da v prvo ponovat vsak morata, da prije čez in potem šele v drugo, ko greš, se zgodi kakšna napaka, da te prevrne voda. Tako da se je res tako zgodilo, no? Da prvič sem prišel normalno čez in ko sem šel potem malo bolj z veseljem, drugič čez me pa voda hitro ja, obrnila okrog. Tako da. Je to poseben dogodek, ko se prvič spustiš in ti uspe, da se ne prevrneš, da ne plavaš. Ste potem verjetno kar hitro. Spominjam se mladih otrok, ki prvič skačejo na smučeh, prav tako pravijo, da bi kar treneri, da bi kar tako išli znova poizkusiti. Je bilo tudi pri vas podobno? Ja, točno tako. Ja. Ko pravim, ko greš prvič čez, pa ti uspe, si takoj navdušen in greš takoj še enkrat in takrat pol tudi premagaš ta strah pred tem spustom in in potem s časoma tudi zgubiš strah, ampak še vedno pa spoštuješ pač vodo in divjo reko, pač, ker je lahko še zmerom nepredvidljiva. Je pa ravno ta spust v Tacnu nekaj posebnega, to je svetovno znana proga. Se pogovarjate z ostalimi tekmovalci, recimo tudi, ko prvič pridejo, je tudi za njih verjetno nekaj novega? Ja, vsekakor je ta pravga svetovno znana, lih po tem prvem pacu, tudi v kajakaških krogih, je precej zahteven ta prvi del, no? Oziroma precej adrenalinski, tako da... Pa lahko domači tekmovalci že na tem zgornjem delu dobite kakšno prednost proti konkurenci? Ja, mislim, da se da, no, ker imamo mi domačini kar dobro naštudiran to, čeprav so tudi zdaj tuji tekmovalci že uspeli toliko naštudirati to progo, da imamo mogoče to prednost malo manjšo, ampak vsejen se poznajo te razlike domačinov na domačih progah, da imajo bolj naštudirano samo vodo, progo, tako da mogoče ponovadi zaradi tega mogoče kakšna manjša prednost. Ja, ravno to me je zanimalo, vemo, v drugih športih, ekipnih športih se vedno poudarja prednost tega domačega igrišča. Tu pa v zadnjih letih, verjetno že od nekdaj, ampak v zadnjih letih res ekstremna prednost gostiteljev, denimo Španci v Sevdrželu blestijo, Nemci v Augsburgu, Čehi v Pragi, tudi Slovaki v Bratislavi in Litovskem Mikulašu, ne nazadnje tudi Slovenci v Tacnu. Ja, mislim, da je res temu tako in mogoče tudi, pa res pogrešam tudi to domačo publiko, ki je zdaj manjša zaradi teh ukrepov in vsekakor, ko tekmuješ doma, doma itak je najlepše tekmovati, najboljš progo poznaš, imaš mogoče malo prednosti zaradi tega in si tudi doma vedno najbolj želiš dobrega rezultata pred domačo publiko in sej kot pravim, ja, mogoče zdaj zadnje čase, ker pogrešam to publiko in to vzdušje v Tacnu, ki je ob velikih tekmovanjih. Zupajte nam, ali vi v čovnu, ko veslate, sploh slišite publiko na tribuni, ali ste res v tistem svojem svetu od vrat do vrat? Mislim, sem v svojem svetu od vrat do vrat, ampak to navijanje in to spodbujanje publike me pa še bolj pač požene dol čez progo in mi še malo več adrenalina v kri požene. Ja, seveda, na domačem igrišču je vendarle lažje. Pa morda tudi prednost o tem... Res vodo poznate do potankosti, kot svoj žep bi lahko rekli, postavljavci pa so vedno tujci, to se pravi, poizkušajo nekaj, vas lahko v Tacnu kakšen od trenerjev s kakšno postavitvijo še preseneti? Ma,
Mislim, da težko, no, presenetijo s kakšno postavitvijo. Edino, kar je, je mogoče boljše, da še kakšen domač trener sodeluje pri postavljanju proge s tujci, zaradi tega, da jim mogoče pove, kako bi bilo mogoče bolj zanimivo, bolj tekoče postavljena proga, kot pa, če bi mogoče tujci čist sami postavili progo. Ne. Ampak pač imamo res že kar naštudirano progo, tako da mislim, da nas težko presenetijo doma. Ste zagovornik naravnih prog, vemo, Merano, denimo je naravna, tudi po neke vrste Ivreja, kjer je bilo letos evropsko prvenstvo, ali imate raje te zdaj novodobne proge, ki so res zelo, zelo funkcionalne? Ja, pogrešam nekak te naravne proge, ki se bolj odvijajo v srčju narave oziroma na rekah, ki niso toliko spremenjene. Ampak vsekakor so pa te novejše proge bolj praktične, imajo tudi večinoma tekoči trak, tako da si v bistvu nekak hitrejši gor na štartu oziroma ti ni treba iti ven iz čovna, da prideš nazaj gor na štart in za treninge in je to sigurno velika prednost, če imaš takšno progo. Je pa res, da mogoče zaradi tega bolj so na podoben način vse proge potem narejene, ne? Ravno zaradi tega, ker jih pač umetno naredijo in niko ko naravna reka, ko se lahko pač spreminja in je bolj nepredvidljiva. No. Ja, ravno to smo tudi veliko krat poslušali tudi v Tacnu, da se nivo vode spreminja in da je to lahko za enega nekakšna prednost, nekje se voda, povejte nam, ko pravijo, da se je voda postavila po koncu, da ne gre, da čoven ne steče. Ja, res je, včasih je treba ujeti ta pravi val, bi jaz rekel temu, ampak pač je treba včasih vodo spremljati in ravno zaradi tega nihanja na sami progi, mogoče včasih kakšenemu tekmovalcu se naredi kontratok in zgubi nekaj dragocenega časa in pač to je slalom, ker so taki dejavniki, ki včasih ne moreš na njih vplivati oziroma predvidevati. Še tole, slovenski slalomisti na divjih vodah se nekako pregovorno zelo dobro znajdete na tistih težjih progah, da vam te bolj divje reke bolj odgovarjajo. Zakaj je temu tako? Ne vem, mogoče od tega, ker imamo že doma po Sloveniji dost lepih, čudovitih divjih rek in smo mogoče od tam veliko pobrali, pa pač mene bolj to všeč, da probam iti z vodo nekak in bolj, ko je divja voda, lažje izkoristim pač njen tok oziroma je več takih stvari oziroma kombinacij na progi, ki jih lahko izkoristim sebi vprit svojo dobro tehniko, tako da imam pač rajši bolj divje in bolj zahtevne proge, da ta moja tehnika veslanja še bolj pride do izraza. Ja, verjetno so vam najljubše proge tiste, kjer ste dosegali vrhunske rezultate. O temu bova govorila tudi v nadaljevanju najinega pogovora. V Bratislavi, v hotelu, se pogovarjamo z Benjaminom Savškom. Lips like they be singing sex top strawberry song. Never heard it coming, thought he's just another woman with a shotgun in her hand. She's a bass, she's a beat, she's a rhythm, she's a band. And the girl's so fine, but she wanna scream hallelujah. Like spider milk. And I never heard the warning when I woke up in the morning with my sunshine on a drip. But
She's my rock, she's my butt, she's tequila, she's a trip. And the girl, so fine, makes you wanna scream hallelujah. Sogovornik v sredo, izjemni kanuist Benjamin Savšek, olimpijski zmagovalec z letošnjih iger v Tokiju. Benjamin, zdaj pa greva malo na vaše uspehe, bilo jih je veliko, pa se morda spomnite, kdaj ste prvič v članski konkurenci stali na zmagovalnem odru? Ja, prvič v članski konkurenci sem stal leta 2009 na zmagovalnem odru, ko sem se uvrstil na drugo mesto v skupnem seštevku svetovnega pokala in takrat se je nekako potem začela tudi moja karjera z vrhunskimi rezultati nekako spenjati in počasi po stopničkah sem prišel danes do te... Do strehe bomo dejali, sicer... Pogledal sem, seveda že dolgo vas spremljam na vaši izjemni poti. Sicer so se uspehi začeli že prej v kategoriji mladincev do 23 let, denimo leta 2006, drugo mesto, trikrat C1 do 23 let. Seveda vsak športnik mora nekako narediti to osnovno šolo, malo šolo, srednjo šolo. Je to pomembno tudi v tem vašem športu? Ja, se strinjam. Jaz sem to kar dokazal, da se je treba iti po vrsti po stopničkah in sem res nekako že tudi v mladinskih letih kazal na talent in sem potem se boril, da sem se uvrstil v člansko reprezentanco in potem tam sem imel ob sebi starejše tekmovalce, po katerih sem se potem tudi zgledoval v sami ekipi in mi je vsekakor tudi to dalo ta dodano vrednost, da sem se od njih veliko naučil in šel zdaj po vrsti pač navzgor. Ja, leta 2009 ste v Združenih državah Amerike na tekmi svetovnega pokala. Mislim, da je Kananas, ki so bili na drugem mestu. Se še spominjate teh, to je že kar daleč nazaj? Ja, res je, se spominjam. Ja, sicer v tisti sezoni res sem na vseh svetovnih pokalih se uvrstil v finale, ampak sem na koncu toliko točk si vse nabral, da sem imel pač v skupnem seštevku možnosti za drugo mesto in smo šli potem takrat s Petrom Kauzerjem in z Nino Mozetič v Kanado še na zadnjo tekmo, da smo si izborili to
te dosežke. No. Ja, kar takoj moramo na tem mestu povedati, da recimo slalom na divjih vodah ni tako kot v drugih športih, da bi bile izjemne denarne nagrade ob takšnih uspehih, kajti drugo mesto v skupnem seštevku svetovnega pokala ene sezone se sliši res izjemno, žal pa tega ni. Ja, mogoče res v našem športu ni denarnih nagrad oziroma so samo za skupni seštevk svetovnega pokala in pač. Ja, to šport ste si izbrali in verjetno vam ni žal. Ne, vsekakor mi ni žal, jaz uživam v tem športu in sem pa hvaležen seveda vsem svojim pokroviteljem, ki me podpirajo in stojijo z mano in skupaj z mano. Benjamin, prva zmaga v svetovnem pokalu pa v Pragi leta 2012. Prav zapisal sem si, v Pragi imate 6 zmagovalnih stopničk. Ena zmaga, 2x drugo mesto, 3x tretje mesto. Prišla bova tudi do, bomo dejali, vašega poja, kjer ste bili evropski prvak pa svetovni prvak. Vam je Praga ena ljubših prog? Ja, zgleda, da res. Sicer ni mi kot proga sama najljubša, ampak mi je pa najljubša potem, koliko število uspehov sem dosegel na tej progi in očitno že mora biti nekaj na tem, da mi je pisana na kožo, ja, tista proga v Pragi, tako da imam res lepe spomine in vrhunske uspehe iz tiste proge. Kaj pa leta 2014, domači Tacen, pa prvič na zmagovalnem odru, bil sem tudi na tej tekmi, tudi uradni napovedovalec, takrat ste blesteli in res prepolne tribune v Tacnu. Ja, to pa je res največje veselje, pa če doseš tak uspeh doma, na domači progi, pred domačo publiko in so to tudi res lepi, nepopisni spomini. To smo ravno tam, kjer ste že na začetku uvodu najinega pogovora dejali, da vam je žal, ker zdaj v zadnjem času ni gledalcev, kaj ti vemo. Morda je najbolj glasno res prav pri nas v Tacnu. Ja, se strinjam na slalomih. Na slalomskih tekmah bi rekel, da je doma v našem domačem Tacnu najbolj glasno in najbolj neka ta pozitivna energija od publike. Tu moramo seveda pohvaliti tudi izjemne hrastniške navijače, ki so vedno med najglasnejšimi in potem za seboj potegnejo tudi ostale. Tako je, vsekakor oni vedno nekak so od nekdaj že držali to nit navijaško. Benjamin, potem pa zdaj ta evropski naslovi, svetovni prvak v poju, evropski prvak v poju. Kaj je ima ta proga v sebi? Ne nazadnje, v tem poju ste si pred svetovnim prvenstvom izborili tudi letošnji zmagovalni oder skupnega seštevka. Ja, res je. Zgleda je tudi tista proga je precej divja in mi ustreza, tako da ne vem, kaj je temu tako, ampak res imam tudi veliko lepih spominov iz te proge oziroma najlepših, no, ker sem postal svetovni prvak, to, kar sem si dolgo časa želel, pa sem bil nekak vedno drugi oziroma 2x sem bil drugi na svetovnem prvenstvu in potem v tretjem je res uspelo se prebiti na prvo mesto in so to pač, kot pravim, res lepi občutki in spomini. Če sva zdaj pri teh zadnjih uspehih v poju, po olimpijskem naslovu, k olimpijskim igram bova prišla pa res v tistem najnem tretjem delu pogovora, ampak po olimpijskem naslovu je bila prva tekma svetovnega pokala vse v Drželu. Če bi se tam prebili v veliki finale, bi bili verjetno tudi letošnji skupni zmagovalec svetovnega pokala. So bile takrat misli vendarle še nekoliko v Tokiju, čeprav vi ste do predzadnjih vrat veslali tako, kot smo na vas navajeni. Ja, mogoče ne vem, kako bi se odvil potem naprej v poju, ampak vsekakor pa, če bi mi uspel prideti že vasejo drželu v finale, bi imel veliko možnosti potem tudi za skupno zmago
v skupnem seštevku svetovnega pokala, ampak sem vesel, da se je tudi tako izšlo, ker zgleda sem rabo tudi nekaj tazga, da me mogoče malo potovče, da se potem še bolj odženem naprej v napad in sem potem takoj v poju na naslednjem svetovnem pokalu spet vrhunsko odpeljal, tako da sem vesel, da sem na koncu uspel prijeti tudi do drugega mesta v skupnem seštevku svetovnega pokala in upam tudi zdaj za svetovno prvenstvo, da se mi dobro izide. Ne? Skupni zmagovalec letošnje sezone je Francoz Gargaud Chanu, ki pa ga ni bilo na olimpijskih igrah. Ja, nažalost pa je samo po en tekmovalec iz države lahko nastopi na olimpijskih igrah in je bil to Thomas Martin, ki je nastopil na mesto olimpijskega zmagovalca iz Rija de Janeira, Denis Gargaud Chanuja. Konkurenca je izjemna. Vedno govorimo, da ko se tekma začne, da vas je prav gotovo več kot 10 kanuistov, verjetno podobna zgodba tudi pri kajakaših in kajakašicah, več kot 10 vas lahko v vsakem trenutku zmaga. Ja, se strinjam, mi imamo vedno finale, se štarta spet iz nule nazaj, se ne seštevajo pol finale in finale skupaj. Tako da ima vseh 10 tekmovalcev v finalu možnosti za medaljo. In ponovadi so to je že borba za to, da se vrstiš v finale, tako da ponovadi so pač v finalu vedno vrhunski tekmovalci, in ki so zmožni pač prijeti do prvih mest. Benjamin, kako gledate, vemo v tem športu, mnogo let nazaj je bilo veliko težav, kajti dogajale so seveda se pritožbe trenerskih štabov na situacije, ki so se zgodile na progi. Zdaj mislim, da je ta šport res na tisti pravi točki, kajti zelo hitro po nastopu je že jasno, kdo je zmagovalec, tako imenovana VAR soba vidi vse. Ja, se strinjam, to je dodana vrednost našemu športu, da so napake hitro znane po tem, ko tekmovalec pride v cilj, in se mi zdi, da so to zdaj kar naredili mal korak naprej, tako da v pravo smer. Povejte pošteno, tekmovalec na progi čuti vsak dotik, ki se pripeti. Velikokrat je verjetno sporna tista 50, pribitek 50 kazenskih sekund, ko morda sami mislite, da ni, pa vam potem dajo, pa vendarle, tekmovalec na progi zazna vse napake? Ma, ne bi rekel, jaz mislim, da kakšnih dotikov tudi ne zaznaš, ker se mogoče zgodi z opremo, oziroma če narediš čovnom, pol začutiš ali pa z roko, ne. Včasih so pa kakšni takšni dotiki, ki jih ne čutiš, pa velikokrat tudi pride do tega, da recimo premakne količek sama voda, ki špricne na količek, ko pač ob tem času, ko ti prevoziš vratice, in se včasih to dobro ne vidi, ampak mislim, da imajo zdaj že kar dost natančno to vse s kamerami posneto, tako da mislim, da lahko kar dobro odločijo zdaj v teh spornih napakah. Se spomnite, kakšne grobe napake, ki so vam jo prisodili sodniki? Čeprav vedno tudi nekako govorijo tudi v vseh drugih športih, da se ti na daljši rok se vse vrne. Ja, pa jaz se ponovadi vedno strinjam pač sodniško odločitvijo in je pač treba to spoštovati, in tako je. Jasno. Še naprej je naš sogovornik Benjamin Savšek, po še enem odmoru pa bova prestopila k njegovemu največjemu uspehu. Gledalu, ma se ne smej,
Dišiš više kot prej, ni več zidov, si jih porušil ni mej. Razgaljen do kosti, da je priložnost drugemu, da čuti, da začuti svojo pisem dušo. Vsaka duša ljubi druge barve, v drugih barvah videl bo priložnost. Daj priložnost drugemu, da čuti, da začuti svojo pisem dušo. Vsaka duša ljubi druge barve, v drugih barvah videl bo priložnost. Se smeji, a nima veze, kdaj bodo ledo jelici otopili in črno beli. Zdaj lahko skočiš više kot prej, ni več zidov, si jih porušil imej. Čuti svojo pisem dušo, vsaka duša ljubi druge barve, v drugih barvah videl bo priložnost. Daj priložnost drugemu, da čuti, daj priložnost drugemu, da čuti, daj priložnost drugemu, da čuti. Še tretji del pogovora z olimpijskim prvakom iz Tokija, Benjaminom Savškom, ampak bova šla kar po vrsti. Tokio je bil vaš tretji olimpijski nastop. Leta 2012 v Londonu, 8. mesto, pa v Riju pred 5 leti, 6. mesto. V kolikšni meri sta bila za vas ta dva nastopa pomembna pred tem tretjim olimpijskim nastopom, vendar ste že vedeli, v kaj se spuščate? Ja, jaz mislim, da sem si res precej izkušen nabral že v Londonu in v Riju, kjer mogoče res nisem bil še dovolj zrel oziroma nisem bil dovolj izkušen. Tukaj pred Tokijem sem si pa pač sam pri sebi res rekel že, da je zdaj to pač ta priložnost, ki sem jo si izboril, da lahko nastopim na olimpijskih igrah in zdaj v tretje res ne bi rad spustil te priložnosti in sem se res maksimalno osredotočil zadnja leta v ta cilj, da bi dosegel pač medaljo na olimpijskih igrah. No. Kaj je vam osebno pomenila predstavitev olimpijskih iger za eno leto zaradi pandemije? Pa jaz v tistem letu, ko so začeli odpovedovati vsa tekmovanja, mi je nekako tudi motivacija padla, ker sem bil že pred sezono zelo dobro pripravljen. Tudi sem se vrnil ravno iz priprav, zimskih priprav in bi se mogla ta izbirna tekmovanja doma začeti. Potem pa, ko ti pač cela sezona nekak odpadejo ta večja, velika tekmovanja in še olimpijske igre, se ni vedlo, a bojo sploh potekale tudi v naslednjem letu ali ne. Tako da sem potem pač nekak s temi tekmami domačimi, ki jih je potem Kajakaška zveza Slovenije nekak organizirala slovenske pokale doma na domačih progah, sem nekako s tem nazaj probal predobivati ta svoj tekmovalni ritem oziroma motivacijo za tekmovanja in sem si potem za naslednje leto pač zadal spet cilj, da štartamo znova in
se znova pripravljal na novo sezono. V kolikšni meri vam je bilo težko, kajti nihče ni prav zanesljivo vedel, ali se bodo igre vendarle odvijale leta 2021? Ja, vsekakor je težko pač tiste trenutke, se kot pravim, ti pač pade motivacija, ne veš, katera je naslednja tekma, ki jo boš lahko štartal in pač se moraš z drugimi stvarmi nekako motivirati. Ampak pač, če zdaj gledam, se je vse super išlo, tako da jaz sem vesel, da se je pač tako išlo, kakor se je. Ne morem pa mimo, tudi to sem spremljal na licu mesta, v Ivreji, na Evropskem prvenstvu, sta imela v bistvu dvoboj z Luko Božičem. Kdor bo boljši v Ivreji, tisti potuje v Tokijo. V kolikšni meri je bilo tisto res stresno Evropsko prvenstvo za vas? Ja, moram reči, da so bile že same izbirne tekme precej stresne za mene, ker sem imel res težko nalogo za opraviti in je bila pač borba res velika za to mesto na olimpijskih igrah in vem tudi, da si je Luka izredno pač želel pač tega mesta in zaradi tega je bila pač ta borba še toliko večja na Evropskem prvenstvu, potem na Ivreji. In, v Ivrejo ste verjetno vendarle mislijo šli znova osvojiti naslov Evropskega prvaka, kajti vi se nekako nadaljavo borite z Mihalom Martikanom, da bi morda postali celo najboljši, kar se tiče z največ osvojenimi naslovi Evropskega prvaka v zgodovini. Ja, mogoče res, ja. Se kot pravim, jaz pred temi nastopi svojimi na Evropskem prvenstvu in na domačih izbirnih tekmovanjih sem se res probal osredotočati sam na svojo vožnjo, ker sem vedel, da le tako lahko odpeljam, tako kakor znam. In se mi je to dobro išlo, razen v finalu Evropskega prvenstva, kjer, kjer sem naredil pač slabšo vožnjo in se mi ni išlo za kakšno višje mesto, kakor šesto mesto. Ampak ja, vsekakor si pa želim nekako izenačiti po številu zlatih medalj za Evropskega prvenstva z Mihalom Martikanom, z veliko legendo našega športa. Slišal sem celo vaš vzornik. Ja, vsekakor že vzornik od mojih malih nog. On je res nekak velik športnik in velik tudi človek, ki se vsekakor vzor. Pred olimpijskimi igrami tekme svetovnega pokala Praga tretje mesto, Markelberg tretje mesto, je bila to prava stopnička potem za Tokijo? Ja, mislim, da sem tam dobil potrditev, da sem dobro pripravljen v letošnji sezoni, tako da sem potem le še gradil naprej in, in se fokusiral na olimpijski nastop in je sigurno bila to ena lepa popotnica, te dve medalji iz svetovnega pokala v Markelbergu in v Pragi. Meni zdaj pa peva v deželo vzhajajočega sonca, Tokijo, nova proga, tudi zaradi pandemije ni bilo možnosti toliko trenirati, kolikor bi si verjetno vsi skupaj želeli. Vse je bilo nekako na novo, pa vendarle, vsi ste prišli z enakega položaja. Ja, vsekakor smo vsi prišli z enakega položaja, ampak na koncu sem šel tja samo po narediti maksimalno dober svoj nastop in sem se temu tudi posvetil 100% in zgleda je tudi ta mehurček, bi rekel, mogoče mečken pripomogel k temu, da sem se res fokusiral samo na tekmovanje in se sama velikost tega dogodka okoli ni toliko poznala, no. Ker smo imeli v bistvu samo pač olimpijska vas in proga, prevoze in smo šli tja dol res samo po natekmovanje, pač po vrhunske nastope. Očitno vam silna vročina in vlaga
odgovarjata, kaj ti v tistih dneh je bilo to, ki je res neizmerno vroče, tudi nenavadno vroča voda. Ja, to se pa strinjam, je bila res vročina peklenska. Včasih smo se mogli na treningih, predvsem na treningih, no, hladiti z ledom in ledenimi pač brisačami, ker je bila tudi sama voda precej vroča. Ampak potem na samem tekmovanju nekako nisem več razmišljal o ničemer, kakor sem še v nastopu in meni niti vročina več zmotla. V polfinalu kvalifikacije so bile na olimpijskih igrah, bomo rekli, za takšnega tekmovalca, kot ste vi, ste lahko z levo roko vzeli, kajti res je bilo malo tistih, ki so izpadli. Polfinale pa je že bitka, v bistvu v cilj ste prišli, bili bi, mislim, da drugi ali tretji, pa so vam potem naknadno dali še dve kazenski sekundi, morda celo dobri dve kazenski sekundi, kaj ti na koncu se je pokazalo, da ko ste peti štartali, da je bilo to ravno v pravem trenutku? Ja, se strinjam, to je moj najboljši štartni položaj, bi lahko rekel, v finalu. Sicer po kvalifikacijah, ko sem prišel v cilj, nisem bil najbolj zadovoljen zaradi tega, ker sem se vrstil tako visok, ker ponavadi se raj, tako kot pravim, malo nižje vrstim v kvalifikacijah in v polfinalu, da potem lažje oziroma mogoče pod manjšim pritiskom štartam potem finale oziroma napadam nekje iz sredja. Je pa jasno, da težko taktizirate v polfinalu, da bi veslali tako, da bi bili vedno tam peti, šesti. Ja, točno to, ja. Ponovadi je, se ne da prav veliko taktizirati. No, v finalu pa res niste nič taktizirali. Imeli smo občutek, da dobesedno lebdite, letite preko vseh težav, ki so jih drugi imeli kar nekaj. Ste velikokrat še pogledali to vašo finalno vožnjo? Ja, večkrat sem si jo pogledal, res megane, vsakič, ki si jo pogledam in je bila res lepa vožnja. No. Jaz sem si rekel, pač sam od štarta do cilja se ne smem dotakniti količka in potem sem nekako v svojemu fokusu in v avtomatizirano drvel dol čez progo. Bili ste edini pod 100 sekundami. Videli smo vas, ko ste prišli v cilj, ste vedeli, da je to bila življenjska vožnja? Ja, vsekakor bi rekel, da je bila moja življenjska vožnja in sem nekako že v zadnjih vratih začutil, da sem res vrhunsko odpeljal, tako da, ko sem poganjal proti cilju, sem nekako že čutil, da je za mano res življenjska vožnja. Tako, Ja, in predvsem samo dejstvo, ste razmišljali o tem, pred vami sta nastopila Matej Benjuš in Sideris Tasiadis, nekako strokovnjaki so njiju imeli ob vas, seveda tudi ostala sedmerica, ampak vendarle, ko ste prišli v cilj, ko ste videli, da ste številka ena, kaj ste čutili takrat? Medalja je moja ali ste mislili že, zlata je moja? Ja, nekako sem si tudi že mislil po zlati medalji, ker ko sem videl pač to veliko prednost, ko sem jo naredil v cilju, sem res imel tak občutek, da bo res težko pač premagati mojo vožnjo in je bilo temu res tako, tako da sem bil res navdušen najprej nad samo vožnjo, da mi je uspela v finalu, da sem uspel prenesti ta pritisk, ki sem dvakrat mi je spodletelo v Londonu in v Riju in sem bil res vesel, da mi je tukaj v Tokiju pa končno le uspelo pač prenesti ta pritisk od štarta do cilja in res odpeljati tako lepo vrhunsko vožnjo. Vam je bilo težko tam v čovnu čakati preostale tekmovalce, ki so se mučili po progi? Ja, vsekakor je pač še prisotno pač napetost ob prihodu ostalih tekmovalcev, ampak je pa tudi dober občutek, ko veš, da si res skoraj popolno odpeljal svojo progo in mogoče potem lažje spremljaš ostale tekmovalce, kot če bi imel tako slabšo vožnjo. No.
Kakšen je bil večer v olimpijski vasi? V redu. Imel sem veliko medijskih tudi obveznosti, drugače pa sem pač imel toliko čestitk in da mi je telefon skor pregorel in se moram pač tudi ob tej priložnosti mogoče res zahvaliti za vse čestitke, ki sem jih prejel, ker jih nisem imel časa enostavno odpisati. Po uradni tiskovni konferenci sva vas z Anjo Hlača Ferjančič kar za nekaj časa, kar za precej časa ugrabila, bova dejala, niti čakali so vas tudi za doping kontrolo. Ja, imel sem tudi to, tudi doping kontrola, ki ti ponovadi vzame nekaj časa. Potem pa kar hitro, tudi zaradi teh pandemijskih vzrokov, ste kar hitro morali zapustiti. Vam je takrat po eni strani celo odgovarjalo, da se čim prej vrnete v domovino, k družini, k svojim, ki so vas spodbujali od doma, ali bi še kakšen dan ostali? Ja, mogoče bi res raj še kakšen dan ostal, pa bi mogoče si še pogledal pa navijal za naše ostale tekmovalce, ampak po drugi strani sem si pa tudi ja želel čim prej domov k svoji družini in k svojim domačim prijateljem in sem me tudi doma zelo lepo pričakal z lepim sprejemom. Ja, to mi je žal, v bistvu. Bil sem tam, ampak po svojem je bilo res žal, kajti videli smo lahko slike, super sprejem so vam pripravili v Tacnu. Bili ste mokri? Ja, vsekakor, res. Velik, lep sprejem in hvala res. Vas, seveda, vleče na četrte olimpijske igre v Pariz? Vsekakor je moj cilj še ustrajati naprej in jaz upam, da se mi bo uspelo tudi vrstiti na naslednje olimpijske igre v Parizu. Vsekakor si želim nekak obraniti ta naslov. Benjamin Savšak je prvi slovenski slalomist na divjih vodah, ki je na olimpijskih igrah osvojil zlato odličje. Predtem dva kajakaška srebra, Andraža Vehovarja in Petra Kauzerja. Tudi to je verjetno kar zgodovinski dogodek za slovenski slalom na divjih vodah. Ja, vsekakor je to zgodovinski dogodek in vesel bom, če bojo te medalje sigurno dodale tudi k večji prepoznavnosti našega čudovitega športa in je to sam plus. Kje je medalja? Medalja pa čakala po doma v vitrini oziroma krasi mojo dnevno sobo. No, tako da. Kako sta reagirala vaša otroka, ki sta prišla domov, sta spremljala dogajanje? Ja, vsekakor sta bila vesela, navdušena v mojem prihodu in Bosta šla po vaši poti? Mogoče, ja. Zaenkrat jih pač sem jih že posedil v čoven in sta že probala veslati, tako da sin je že kar navdušen in če bota šla po moji poti, bom vsekakor podpiral. Počasi bomo Bova sklenila tale pogovor, kaj ti vendarle smo na prizorišču svetovnega prvenstva in ne bi rad, da bi na koncu vaš trener Jože Vidmar dejal, da ni bilo na tem prvenstvu vse tako, kot bi moralo biti tudi zaradi našega intervjuja. Pa vendarle, ena zanimivost je na tem svetovnem prvenstvu. Jože Vidmar je že vrsto let vaš trener, zdaj sta pa skupaj v reprezentanci z njegovim sinom. Ja, res je tudi. Njegov sin Klemen Vidmar je nekak novinec zdaj v članski ekipi, tako da se bomo probali skupaj ujeti. Benjamin Savšak, najlepša hvala, da ste se res vzeli čas takole v hotelu, v hotelski sobi. Za vse ljubitelje slovenskega slaloma na divjih vodah pa obvestilo prihodnje leto, konec junija, je tekma svetovnega pokala znova v Tacnu in takrat vsi skupaj upamo tudi s številnimi navijači in s še enimi zmagovalnimi stopničkami, ne?
Točno to, upam, da se vidimo ob vodi, na vodi in lep pozdrav vsem skupaj.